Hello. StreamYard mi pravi, da sem v živo, tako da verjamem, da sem v živo. V drugem dnevu mojega osebnega izziva, zdaj, če te zanima, kaj ta izziv je, pa če se mi želiš pridružiti pač na nek svoj način, dobrodošel, da pokukaš en dan nazaj, to se pravi po tem profilu, na katerem gledaš, samo pobrskaj po objavah za en dan nazaj, pa lahko vidiš, kakšen izziv se gre, skratka drugi dan od 5 dni. In zato sem si zamislila eno temo, ki jo zadnje čase velikokrat se mi zdi, no, ne vem, pa malo večkrat bolj zaznavam, da mi ljudje rečejo, ali pa da jih vidim v kakšnih drugih objavah, da napišejo, sem netehničen tip, to mi ne gre in tako naprej, ne. Zdaj, jaz najprej na tej točki, da povem, ne verjamem v to, da nekdo ni tehničen tip, običajno se za to izjavo, da nekdo reče, da ni tehnični tip, se običajno skrivajo kakšne druge zadeve, ne. Ampak zdaj dam še kakšno psihoanalizo oziroma dam tule nekih psiholoških analiz delala, ker če ne, sem lahko cel dan tukaj, ne. Sem se bolj osredotočila na to, kaj jaz vidim oziroma kaj mi je praksa pokazala, da je tisto, kar delajo ljudje, ki se ne okarakterizirajo kot netehnični tipi, ne, skratka, ljudje, ki zase ne rečejo, nisem tehnični tip, kaj oni drugače delajo oziroma kaj je tisto, pri čemer, ja, kar drugače delajo, no, tako da jaz upam, da vsi tisti, ki nekako čutite, da si dajete to nalepko, da ste netehnični tip, upam, da dobite, bom rekla, iz tegale današnjega račkanja, no, s tole račko iz StreamYarda, dobite kakšen navdih, pa mogoče kakšno tolažbo ali pa kakšno v bistvu besedo spodbude. Okej, takole, prva stvar, evo, tole skrijem, prva stvar, ke jo vidim, da jo netehnični tipi oziroma tisti, ki se ne okarakterizirajo kot netehnični tipi, delajo drugače, je tale zadevca, evo, pa še takole sem se malo poigrala, da malo tale StreamYard preizkusim majčkeno še drugače, da vidim, kako deluje, sem se poigrala, tako da sem dodala še malo slikice. Skratka, prva stvar, ki jo želim dati za spodbudo, za popotnico, je to, da ne boste porušili interneta. Tisto, kar torej tehnični ljudje se upajo narediti, je, oziroma kar drugače delajo, je to, da se upajo narediti kakšne zadeve, in pri tem nimajo tistega strahu, da bojo zdaj sesuli karkoli, ne. Zdaj tukaj jaz res želim, da ne bo jutri kakšna vrsta pred kakšnim računalniškim servisom, pa bo vse, ke Maruša rekla, da lahko pritisnemo, kar hočemo, ne. Govorim seveda o tem v kontekstu tega, kar delamo kot, bom rekla, svetovalci, izobraževalci, mentorji, kovči, skratka, te zadeve, kar jih mi delamo, ne bojo sesule, ne vem, če greš v živo, pa da boš karkoli zafrknil, ne boš sesul Facebooka, v smislu, ne vem, da bo crashnil da se bo sesul cel Facebook po celem svetu. Če greš na Zoomu v živo oziroma če delaš delavnice ali neka srečanja v živo, največ, kar se ti lahko zgodi, je to, da zapreš Zoom. Ko snemaš, največ, kar se ti lahko zgodi, je to, da mogoče pobrišeš po nesreči kakšno datoteko, ne. Tako da tukaj v bistvu, kar je tisto, kar je fino tukaj vedeti, je to, da si je fino dostikrat pomagati s tem, da si naredimo ene vrste zaščito, ne. Zdaj, en primer zaščite je to recimo, ko gremo jaz vedno, ko grem na Zoomu v živo, mislim, na Zoomu v živo, na Zoomu z udeleženci, na začetku povem kot del tega onboarding procesa, kot del tega začetka, lepo rečem, glejte, na Zoomu jaz veliko klikam, marsikaj se lahko zgodi, če se karkoli zgodi, da jaz po nesreči zaprem Zoom, oziroma že tako povem tudi udeleženci, če se njim zgodi, da bojo Zoom po nesreči zaprli, je super varianta, Zoom ima ves čas enak link, pridete na isti link nazaj, in to je to. Če jaz padem dol, če jaz izginem, počakajte 2-3 minute, če me v 3 minutah ni nazaj, začnete gledati na mail, če je na mailu kakšno sporočilo ali karkoli, no. Je pa tukaj dostikrat, glej, ko gremo v živo, tudi se lahko marsikaj zgodi, ne, tako da v bistvu tudi takrat pač začnemo, štartamo, recimo, če imamo Zoom live ali pa tole StreamYard live, pač enostavno še enkrat se povežemo in tako naprej, skratka, to, kar v ozadju dostikrat čutim pri temu strahu, je predvsem tudi to, da se včasih marsikdo preveč poistoveti s tehnologijo, ne, pa v bistvu reče, okej, ne, zdaj pa če tehnologija ne bo delovala ali pa če bo meni šlo nekaj narobe, bom pa jaz izpadel neprofesionalno.
Ampak tukaj dajmo res se zavedati tega, no, da mogoče včasih je, da definitivno v nekih primerih govorimo o neki nekompetenci, to se pravi, da nekaj nečesa ne vemo, to se je fino pozanimati, zato so tudi dobra malo izobraževanja, vendar pa ne moramo vsega predvideti. Lahko povem eno zgodbico, meni se je med enim vodila sem, oziroma moderirala sem eno konferenco, res, ne vem, 60 ali skoraj 100 ljudi. Kaj se je zgodilo? Elektrike je zmanjkalo. Delavci v sosednji ulici so po nesreči prerezali kabel, to sem pač naslednji dan zvedela, in je meni odrezali svojo elektriko. Kljub temu, da sem na prenosniku, imam prenosnik povezan na elektriko, na postaji, in ja, vse je šlo, ne? Ampak okej, sem rešila, sem se pojavila nazaj. Da ne rečem, da sem na eni konferenci nekega govornika skenslala in take variante. Skratka, eno je pač nekompetenca, drugo pa v bistvu je tudi to, da so pa pač nepredvidljive situacije, ne? In tukaj dajte si to breme dol, ne? V tem smislu ne moramo biti čisto odgovorni za vse, oziroma tehnologija ni isto kot jaz, no? Tako da, evo, toliko za eno, ta prvo zadevo, skratka, ne boste sesuli česar, v najslabšem primeru, kot sem rekla, boste karkoli pobrisali, tako da je super znati narediti kakšne backupe oziroma varnostne kopije, preden sploh začnemo recimo kakšne videe obdelovati ali pa karkoli, drugače pa verjamem, da interneta, svetovnega spleta kot takega pa ravno ne boste zrušili. Druga zadeva, ki jo vidim pri tistih, ki se ne okarakterizirajo kot netehnični tipi, je to, da se upajo iti vedno malce naprej. Kaj zdaj to pomeni, ne? Dostikrat vidim to, da se ljudje ustavijo en korak pred koncem. En korak, dobesedno, dostikrat je ona varianta, veste, kaj rečejo, ne vem, samo še en zamah narediš, pa prideš do diamantov, podobna zadeva je tudi tukaj, ne. Dostikrat se ljudje ustavijo, pravzaprav obupajo korak prej. Pa bom zdaj kar povedala mojo zgodbo, par dni nazaj sem se zamislila in sem šla narediti nekaj, kar je tudi zame tehnično majčkeno bolj napredno. Kaj zdaj jaz smatram kot tehnično malo bolj napredno, pač na nivoju posameznika, je to, da narediš nekaj, česar ne poznaš, bom rekla, ozadja, kaj se pravzaprav dogaja, to se pravi, da greš narediti nekaj, kar v bistvu sploh ne veš, zakaj delaš, ampak samo klikaš zato, ker si nekje prebral neka navodila, ali pa zato, ker se ti še celo mogoče včasih zdi, da bi to moral narediti, no. Skratka, včasih pač sledimo nekim navodilom, ne da bi točno poznali, kaj je ozadje, in to je recimo tisto, kjer je včasih majčkeno bolj strašljiva situacija. In na podoben način sem šla torej pred par dnevi tudi jaz nekaj narediti, kar ni v moji ekspertizi, kar je izven moje ekspertize, sledila sem zgolj navodilom na pač enega video vodiča in zadeva ni delovala. Še huje je bilo, skoraj sem se že bala, da sem si bila nekaj spletno stranjo, sem si že kar sesula vse zadeve, ne, ampak sem vedela, da bom glih porušila interneta, oziroma sem imela tisti backup v glavi, ne, smo prej rekli, kaj je tista varnostna zaponka, ki jo je fino imeti, ne, tako kot smo prej rekli, na Zoomu pač poveš udeležencem, da se boste, da naj pridejo nazaj na link, tukaj sem se rekla, okej, v najslabšem primeru bom podrla svojo spletno stran čisto totalno, bom najbrž 2 dni brez, ampak vem, da pri recimo gostitelju, tam, kjer imam spletno stran, imajo varnostne kopije za en dan nazaj, pa mi to lahko vzpostavijo. Glavna zadeva ni delala, bila sem že tista, rekla, okej, očitno sem nekompetentna, to je res preveč za mene, tega ne znam, gor dol, pač nekje je tudi moja meja. Sem šla stran, mi pa ni dalo, pustila sem, no, nekaj časa sem pustila, da so malo moji možgani odpočivali tisto zadevo, ker rečejo, to tebi ne gre, to ti nisi za to je preveč zate. In potem, ko so se možgani majčkeno odpočili od tega, ne, skratka sem začela razmišljati, okej, kaj sem naredila narobe oziroma kaj bi lahko šlo tukaj narobe. In pol sem se spomnila, da v bistvu, zdaj ne bom komplicirala pa šla v detajle, ampak sem se samo spomnila, da pravzaprav sem tisto domeno, ki sem jo hotela narediti, da sem jo že imela nekoč narejeno in da najbrž te zadeve, spet ne vem v ozadju detajlov, ampak na neki razumski ravni mi je bilo jasno, da sem nekaj narobe tam naredila zaradi tega, kar sem že nekoč v preteklosti, skratka, upam, da nisem zdajle preveč zakomplicirala, ampak gre za to, no, da sem na razumski ravni pač probala doseči tisto, ne, prvo, ko so se možgani pomirili, da je okej, da to nima veze z mojo nekompetentnostjo, ampak da očitno je morda nekaj drugega šlo narobe, ne, to je spet ona varianta. Marsikdaj ljudje rečejo, spet vlečejo nase to, ne, to sem jaz narobe naredil, ali pa tega jaz ne znam, ne. Dajmo tam na tisti točki se ustaviti,
pa premisliti. Včasih stvari pri tehnologiji ne delajo. Jaz tukaj uporabljam, dostikrat rečem, dajmo uporabiti pravilo 24 ur. To so me IT-ovci naučili v preteklosti, namreč so rekli 24 ur počakaj in če 24 ur zadeva še vedno ne deluje, potem je dejansko nekaj narobe. Včasih je pa pri tehnologiji tudi samo to narobe, da pač nekaj šlo narobe ali pa nekaj, na kar smo pozabili, ali pa kakšen korak, ki smo ga spregledali, ali pa kaj takega, ne. Tako da pri meni je bila recimo ta varianta, da v bistvu ta moj most, ne, sem prišla do neke sredine, sem nekaj naredila, pa ni delovalo in sem v bistvu takrat šla in sem rekla, ne, naredim še enkrat, majčkeno drugače, nekaj pač tisto, kar sem razumsko razdelala, da bi znalo biti narobe, in je zadeva delovala. Tako da tista stvar, torej, ki jo, bom rekla, tehnični tipi, za razliko od netehničnih tipov naredijo, je dostikrat to, da ne obupajo v zadnjem koraku. To se pravi, ali pa ne obupajo nekje na sredi, si pustijo čas, si dajo čas in se potem vrnejo in naredijo zadeve naprej. Okej? Tako da, tretja zadeva je pa to, da išči formate oziroma stvari, ki so usklajene s tabo. To je zdaj ena taka, mogoče za koga mogoče malo bolj tako voodoo zadeva ali pa čirule čarule zadeva, ampak jaz dejansko verjamem, no, v to zadevo, da v tehnologiji, pri tehnologiji, sploh ko govorimo o spletnem izobraževanju, ko govorimo o edo-marketingu, to se pravi o tem marketingu, bodisi našem, bom rekla tem izobraževalnem marketingu, ne, je dostikrat ta varianta, da imamo na voljo kopico formatov. In zdaj, kaj se klasično naredi, klasična situacija, ki jo vidim, je to, da ljudje začnejo slediti nekemu modelu. Recimo vsi vidijo, vsi grejo s StreamYardom v živo, bom šel še jaz v živo s StreamYardom. Ali pa vsi uporabljajo Zoom za, ne vem, srečanja v živo, ali pa za iti v živo v smislu tega streaminga, ali pa vsi se snemajo z, ne vem, Zoomom ali pa s Canvo ali pa karkoli, ne. In potem seveda vzamemo orodje, včasih pa orodje ni najbolj usklajeno s tem, kar mi želimo doseči, ne. Zdaj bom dala konkreten primer. Sama sem sicer ful pristaš recimo Zooma in sem ga tudi uporabljala za za iti v živo, to se pravi takole preko Zooma, preko Facebooka, ampak enostavno mi je nekaj manjkalo. Ni mi všeč v smislu, ne morem dati takihle podnapisov, ne morem dati slike, oziroma ko sem jaz gor z govorečo glavo, je moja govoreča glava majhna, evo, mislim, da bom takole prikažem, ne, prav. Takole recimo, ne, ful majčkena recimo na Zoomu, ne, vedela sem, da se da tukaj, čutila sem, da bi se dalo nekako drugače narediti, ker je nekaj, kar bo bolj usklajeno z mano, nekaj, kar bolj podpre to moje sporočilo, moj način podajanja vsebine, v končni fazi mojo vsebino, ne. In to velja zdaj ali za marketing ali za ali za, bom rekla, prodajne produkte, ko kreirate, ne vem, posnete zadeve, ali ko kreirate karkoli, no, pravzaprav v zvezi s to tehnologijo, dajte iskati formate, ki so usklajeni z vami. In to pravzaprav izhaja iz tega, da se ne sprašujete, katero orodje uporabljati, ampak se vprašate, okej, kako naj jaz to dosežem, oziroma kaj je tisto, kar si jaz želim, na kakšen način jaz želim to vsebino predstaviti, na kakšen način želim jaz delati. In takrat potem iščete orodja, ki to podprejo, ne. Recimo banalen primer je tudi to, jaz ne morem iti v živo na telefonu, res, da mislim, ne morem posneti posnetkov na telefonu, ker se enostavno ne počutim, nekako drugače izgledam, nisem navajena, ni moje naravno okolje biti na telefonu takole, moje naravno okolje pa je recimo biti pred računalnikom, ne. In takrat se počutim dobro, kar pomeni, pač okej, ne bom šla prek telefona, ampak iščem načine, kako preko računalnika in kako najti v bistvu to, kar meni ustreza, ne. Zdaj, da pa to najdemo, je pa tudi treba biti majčkeno bolj pozoren, kaj se dogaja, kaj je na voljo, kakšni formati so na voljo, iskati tisto, kar nam je lepo, kar nam je všeč in kjer se počutimo ono, da lahko rečemo, ja, ne, tako razširimo roke pa res rečemo, ja, to je pa to, tukaj se pa počutim dobro. Evo, to je toliko majčkeno o, bom rekla, tej tehnostavnosti, skratka, ko pridemo do tega, jaz temu rečem, ko pridemo do tega, pridemo do tako imenovane tehnostavnosti. Bom jaz o tej tehnostavnosti, jo imam na seznamu za moj tretji izziv, to se pravi za jutrišnji dan, to tehnostavnost, kaj pravzaprav ta tehnostavnost je, ta tehnična enostavnost in od kje izvira.
sem pa v bistvu za vse tiste, ki se počutite, da ste netehnični tipi, in pa tudi tisti, ki se počutite, da ste tehnični tipi, pa bi radi majčkeno bolj strukturirano pristopili k tem video zadevam, predvsem v te izobraževalne, svetovalne namene. Skratka, predvsem boste največjo korist imeli tisti, ki svetujete, izobražujete in bi radi vse te, bom rekla, sodobna orodja uporabili, zlasti te video vsebine uporabili, torej za pomoč pri vašem delu. Zdaj, to ne pomeni, da morate nujno delati spletne tečaje, ampak lahko mogoče rabite nekaj za marketing, rabite za nekaj za, kaj pa jaz vem, za lažje delo s strankami in tako naprej. Definitivno pa tudi za spletne tečaje. Skratka, sem pripravila prav za ta namen, da grem res čez ta princip, da vas peljem res korak za korakom in razkrivam trike. Torej, ne samo tisti tehnični proces, ok, tukaj klikneš, tukaj to narediš, tukaj tako, ampak da vas peljem dobesedno čez tiste trike, ki pripeljajo do tega, da so stvari tehnostavne. Tako da, evo, več o tehnostavnosti bom tudi še spregovorila torej v naslednjih dneh, v tem mojem izzivu. Zaenkrat pa na tej točki zaključam, bom tudi vesela kakšnega komentarja, kakšnega prebliska, če ste ga dobili, mogoče tudi kakšnega feedbacka, kako vi, mogoče sploh tisti, ki se imate za netehnične tipe, vidite sebe in doživljate to netehničnost, ne. Mogoče kakšne trike od tistih, ki pa ste že šli čez to ali pa ki se počutite, da niste netehnični tipi, kaj v bistvu vi mogoče drugače delate, oziroma kaj je tisto, kar vas opogumlja oziroma vam da, kako rečem, tisti pogum, da naredite včasih korak naprej pri tehničnih zadevah. Evo, tako, na tem mestu pa samo še prijetno e-dogodkanje.